Veš, kaj je fara, da sem tukaj to stari, sploh ne vem, kako bi temu rekel, ker ni čist intervju, ne? A, kaj pa je? Mislim, ja, ti si, ne, ti si to spomnil, ti mi pove. Dobar, daj, povej mi, ko se danes, si Godler je ti slučajno prej delal? Ne, ne, ne. Eno video pripravljam, čez dan sem ga pisal, pa pol sem nekaj malega začel snemati audio, da zmontiram prvo samo z audiom, da vidim, kako izpade, če trebaš kaj spremeniti. In pol mi je na sredi dela crknul premije, da sem zgubil pol ure dela in pol sem rekel, Pušnik, imam čas za eno pauzo. Evo nas tle. Čakaj, pol ti to audio najprej sinkaš, mislim, pol sliko sinkaš na audio, ali ko? Ne, mislim, kot kdaj. Zdaj, kar sem hotel narediti, je, da pač posnamem audio in uporabim samo audio, brez videa. Aha, aha. Torej, dan klipe druge, ki jih mislim komentirati in svoj audio vmes, da vidim, kako izpade, da se malo predstavljam. Aha, hudo, hudo. Pa da lahko pokažem potem punci ali komu, če sem kaj zdi cool, kaj za spremeniti, kaj za dati ven. Ker sam malo težko ceniš svoje delo, se veš, kako je. Ma ja, stari, to je kot si strofa. Sem videl po tem tvojem videu, da je težko samo ocenjevati. O, ja, ok, hvala. Lasno delo. Ne, mislim, tisti res v kurci, ne? Tisti je slabo, ampak kaj ćemo tako življeni? Že posnete je malo čudno, ampak ok. Stari, v swap si... sem bil, a veš, blenda na 1.4, pa da se čim meni od zadja, vidi, ko imam neke fotke razobešene. Ej, glej, še je čas za posnet, nismo še dali ven, tako da če hočeš kaj izboljšati. Ne, stari, yeah? Hvala tem, da ena smet stvari, ki mi gra ful na živce, to, da začnem pol tuhtat pa komplicirati, a veš. Se veš, to bo folk videl drugače. Ma vem, 3 je, stari. To ne gre, to gre ti na moj kanal. 30 pol. Da, ja, 30, ja. Ne, tvoj kanal stari je ful dobro delaš v bistvu, no? Mi je všeč. Ah, nehaj, nehaj. Ma ne, ni ono tako. Mislim, kaj smo prcali, kaj za nekaj te hvališ, dej, reči kaj zanimivega, stari, neko si cool, stari. Ja, ne, fora tem, da to so te cringe momenti, najumli, ali, veš, to so te cringe momenti, stari. Tega ne manjka, tega ne manjka. Ne, cool imaš, stari, ne, lotu si se dobro, stari, ful imaš akcije, pa ni te sram govoriti v kamero, stari, jaz sem bil zanič, ki sem podobno počel, se sem napisal, čir svaka čast. Stari, groza je to, groza v kameru govoriti. Je, se moraš kar navaditi, je pridobljeno tako. Se tudi stand-up delati v bistvu, ne? Veš, kako je groza na začetku stopiti na oder. In pol, ko si navadiš, pol pa kar dobiš malo feeling, steče, zabavno postane in je čisto drugače. Pred kamero je ista stvar v bistvu. Pač, malo moraš imeti občutek, kako bo zgledalo na koncu in to je to. Pa še vedno je smešno, veš, se posnameš, pričakuješ, kako bo izpadlo in pol gledaš in je, wow, prvi take je ful boljši, zakaj si mi zelo drugo boljše, ker nekaj. Sam pa moraš sebe gledati, ne, ker je katastrofa za komike. Eh, to moraš delati, tako drugače. To, mislim, to moraš delati v stand-upu, to moraš delati na YouTubeu. Definitivno, stari, ampak to, ki je prav te stisne, stari. Ja, te malo, ja. Ja, ne, kar kurac. Čak, tako, to sem mislil, če vprašati, kaj pa ta feedback, a veš, pri stand-up je to, da imaš publiko tam, ne? In veš, ko dela, ko ne dela in tako že vidiš po obnašanji približen, ko dela. Tako govoriš o kamera, sploh ne veš, ko še vam fuknu, ko bo delal, ko ne. Ja, ja, to je velika pomanjkljivost teh videov. V bistvu vsak ta nov video, ki ga dam ven, je neke vrste open mic. So fore, ki jih prvič delam. Kar po eni strani mi všeč, ker ugotavljam vedno bolj, da najbolj uživam v pisanju. A. V bistvu izpiliti foro do konca mi je okej. Ampak ni mi toliko zabavno, kot pa ono prvotno pisanje in ideje in nabiranje idej. To mi je najbolj všeč stvar, tako da tega imaš pri videoprodukciji ful, ne, ker vse delaš prvič in zadnjič. Ja, ja. Če ne za testiranje, pa ja, nimaš pojma. Feedback potem v komentarjih, kdo napiše vsake toliko, haha, ta del je ful dober, pa dobi neki lajko, pa si je, okej, očitno, ta del je res izstopal. To je pa to, to je vse, kar veš. Če je bilo kaj ful cringe, noben se ne bo načeloma ful obesno to. Sti mal avtista? Kaj, kaj? Če si malo avtista, stari. A, dej, dej, kot da ne veš, kot da se delaš. Ne, se baz. Ker vem, da si. Sam to itak že delaš za Godlerje, v bistvu pišeš, ne? Sam ta kanal si začel ti še prej, da si bil pri Godlerji. Seveda, seveda, še prej. Moja teorija je bila, da so me zaradi tega povabili na intervju za Godlerja, ampak oni pravijo, da ne. Kaj zem, ja. Kaj zem. Le, saj imajo okus, ne, hvala Bogu. Ja, mislim, se prav odločili, če lahko tako rečem. Ma, stari, če imaš več subscriberjev, kdo sem gledal, ki si ga rostil zadnjič, ne? Ja. Stari, več subscriberjev imaš tako za faktor, ne, 2, 3, ali kuk že. 2, ja, malo čas. Mislim, toliko bo folk gledal, bo ne robraš pijeti, tako se nima folk je druzga za početku krti, kako je. Druge zabavaš po Sloveniji. Ampak to je dobro, stari. A si imaš zadnjič, stari, to scena, ki ti friend uleti v kader, ne, ter top šite. Dokol? Top. To presenečenje, ono tako prav igra, kako mora biti, veš.
Ja, sem rekel, gremo malo en twist, da dati vsemu skupaj, nekaj, kar folk ne bo pričakoval. In očitno deluje, kol. Ne, nisi bil edini, ki bil kaj? Ne, mislim, valjda, stari, to je the best, veš, ker v bistvu ti tudi folk učiš s tem, ne, to mladino, kakor gleda tvoje videe, veš, ni samo ono šimfajne, ampak tako, tudi v frisu nekomu nekaj povedati, ne, to je težko, ne. Ja, sem, tle sem njih kontra naredil, tle sem se igral jaz pizdo, ne, in ti bi prišel, o, kaj deraš, le, nekaj snemam na enega, ne poznaš. Stari, tvoja publika pozna sarkazem, no. Ja, bi te presenetilo. Hoj brati komentarje kdaj, hoj, da vidimo, koliko pozna sarkazem je publika. A res, ali mislim, komentarji so tako retardirani, ne vsi, se ne rečem, eni so kar zabavni, eni me prav nasmejejo, vsake toliko načrtno, tudi. Ampak dosti krat so pa tako neumni komentarji. Zadnjič sem dobil enega in sem crknil. Ko sem del teh 10 najbolj bednih youtuberjev, en mali mi je napisal, ti si tako slab, ti ne bi bil v 10 najbolj bednih, ampak v 1000 najbolj bednih. Dobro, pač matematika, da ja, prav, prav tisto nerazumevanje ni česar zakon, okej. Stari. Zdaj pa res vem, da sem nekaj naredil narobe, očitno, če tebi nisem žeč. Nekdo se mora s tem bulcem zdaj ukvarjati in ta srček stari mora doma zdaj razlagati po matematiko, veš, doma. Zdaj vem, zakaj rabi to učenje od doma. Korona, stari, enim res bo prišlo prav, Jesus fucking Christ. Mislim, ta prihodnost bo zanimiva zdaj, stari, to bojo si... Kuk materijale že napisal na korono? Nič, zakaj bi? Ma ja, zihar, stari, si jih že kje prebil. Ne, mislim, kje sem govoril o koroni, pa na Godlerju smo pisali dosti o koroni, ampak sam zase nisem. Prva stvar, ki sem jo napisal, je v bistvu, nekaj časa nazaj sem bil bolan, pa celo malenko sumimo, da mogoče smo imeli korono že mi prej v pisarni, ker Godler je bil v nekem smučanju v Italiji, bi pršen zdaj pa je zbolel, pa potem je ta zbolel od grafik fant, pol sem jaz zbolel, pa na har zbolel, 4 dni vročin na 39. Wow. 2 kile sem shujšal, res pribilo me je, res nisem bil še tako bogi v življenju. Nisem mogel spati, nisem mogel srati, nisem mogel jesti, nič ni šlo. Nenotno ven. In v glavnem, takrat sem se potem spomnil, da če ne bo drugega, bi lahko pač se javil iz postelje. To je hude. Da bi imeli nek skeč, kao, no zdaj pa gospod Žerjal poroča iz pustne povorke v Kopru. In potem bi bil jaz tam v postelji, cel ubogi, ja, živel gospod Godler, žal sem zbolel, ni mi uspelo iti na povorko. Pa ravno ta teden, ko sem za vikend spoznal eno čudovito dekle iz Kitajske, ful sva se dobro zakočila, pa rekla je, da pri njih je največji problem cestni zastoji. Kaj, cestni zastoji? Ja, vedno je govorila, kolona! Ja, the best, stari. In nekaj naprej v tem smislu, ampak pol so mi zavrnili. Ja, super, stari. A si ti skeče tudi pisal, ne? To sva se že imeli enkrat za skečoholike, ne? Samo enega sem spisal, ki so ga na koncu posneli. A samo enega. A si imel pa kaj izkušnjo s temi skeči, preden začel s vsem tem Godlerjem pa s tem? Ne. Ne, vidi mislim. Ja, sorry, ja. Kar. Kaj smo tako snemali za frekancijo, mogoče celo se najde še, to bi lahko poiskal, to bi mogoče bilo zabavno. En video sem enkrat naredil, Super Juicer 3000. In delam neko fake reklamo za Super Juicer, ki v bistvu samo dam pomarančo, neko vrečko za smeti in rjuho in potočem po mizi z njo, dokaj mi pa steče ven malenko soka. Se pravi, bolj učinkovit, kot je prav juicer. Ja, zgoraj. Tako da, par stvari sem delal, ma nič tako konkretnega, no. Ne vem, skečo nisem nekoli dosti delal. Ja, sam, tukaj, ja, kva, se v bistvu to, kar delaš ti sliko tla, ne? Ful štekaš vizualni medij ti, ne? Sem se ga naučil, počasi. Sej, če gledaš moje posnetke, začetka so kar neki, na hard kar neki. In pol počasi je šlo na boljše. To je res. Mm. Mislim, pri unitek začetnih, kjer zgleda cool, tam je kapitan bil odgovoren za to, da slika zgleda cool. Tam njemu vsaka čast. Aha. Marko kapitan, shout out, če kdo gleda, on ne, vredno. Ja, da bo dal do spot v YouTube, v pizdu nekoga. Ma sploh tip kanalo? Ma neki, ne vem točno, neki captain, mislim, da je z AM, čakaj. Ma, le, se to smo imaš pojma, gar poslova ali pa neki. A, smo računalnik tle, okej. Ne, to kovne neko prekineš kadr sred kletvice, ne? Ja. To so domiričano pobral, ne? To sem se enkrat spomnil. Sem mislil, o, kaj če bi mogoče naredil tako, da ne preklinjam, pa da samo prekinem vmes in grem naprej. To je to. E, kuk moraš pa zaradi tega več obiska na stand-upih? Se pozna. Mislim, če prav tako, ja. Ko nastopiš na kom isto, itak težko oceniš, koliko jih je prišlo zate v resnici, veš. In koliko ne. In koliko jih bi prišlo drugače in tako dalje.
ne moreš zres vedeti te razlike, ampak dosti krat, ko nastopamo, pride potem kdo do mene, pa ej, te gleda na YouTubeu, tralala, pa naš sin te gleda na YouTubeu, se še zgodilo tudi. The best. Tako da, vidiš marsike. Ne, parkrat smo skup nastopali, vem, da je folk prišel do tebe, pa so ti otroci pol, mislim otroci, pač mlad ljudje, neke selfije hotel delati, pa tako, no. Ja, se dogaja, se dogaja. To je super, stari, to je super. Žal ne gre brez, žal ne gre brez. Dobro, če hočeš na dolgi rok nekaj delati, ne, hvala Bogu, da si prepoznan, ne. Ja, mislim, sej, ne gre brez tega, ne, praktično. Po eni strani je anonimnost, ki sem imel prej, me je bila ful všeč. Veš, da sem, ne vem, sem delal stand-up, sem se zabaval, sem se družil s kul ljudmi, ampak noben me ni poznal, mi je bilo čisto mega. Ja. Zdaj vsake toliko me kdo prepozna in vsake toliko je tečno in naporno. Čakaj, zdaj tle glede. Ker sem malo tak... Cimer, pršel sem malo. E, lahko pogledaš, če sem uvester na kamer. Škod Cimer imam tle v Ljubljanku, ker smo v karanteni. A, okay. A sem uvester približen, sem super. To je to, ja, folk ti je prepoznal anonimnost, sam stari je itak folk boli kurac, ko delaš. Ja, ampak meni je tako malo čudno, ker sem itak bolj socially awkward in potem, ko pride nekdo, ki ga ne poznam, to mi je nekaj najtežjega na svetu. Se ukvarjati z novimi ljudmi, vedno sem bolj in ne vem, neka interakcija s folkom, ki ne poznam, nikoli mi ni jasno, kaj narediti in kako. Pa se odfuraš, tisto... vse si normalno, kaj? Da veš. Ja. Tudi če izpadne normalno, še vedno meni je naporno, tako da še vedno bi raje še, da ne. Tako da ne. Ej, drugače, če te ljudje, kakor delajo YouTube, ne? Ok, spustimo te Slovence, ki sploh ne vem, za kva to oni delajo, ne? Tis, ki si zanč posnel stari, sem videl pol katastrofa nekaj. Ok, eni so zabavni, jebe ga, drugi pa pač ne. Ampak ponovat folk nekaj hoče s tem, ne? Ne. A veš, ok, itak folk od tebe gleda, da mislijo tomu šolu, a zdaj mu pa žvel od YouTube-a, ne? To lahko pozabš. Ne. Ampak, če jih povlečeš na koncerte oziroma ti na stand-up nastope, pa je to nekaj baza folka, ne? Ja, nek conversion moraš imeti, kako iz gledalcev narediti... potrošnike stranke v resnici. Ma, ja. Ko je gledalca niti nekoga, ki bo pač kaj dejansko kupil od tebe, kar ponujaš. Jaz sem v bistvu šel na stand-up, ja. Ja. Čeprav zdaj delam še kakšne sponzori in kakšne take stvari, samo pač je kar je. Le, televizijski program, če ga pogledaš iskreno, ne? Je v bistvu sam za prodajanje reklam. Ja, ja, izključno. Ajš. To je ves šport, vsak to srajnek se gremo z novicam, ali zdaj folk skus spremlja medije, oglasi to šibajo v vesolje, ne? Ne. Tako da v bistvu ves entertainment je zato, da pol tist šampon nekdo prodaja tam. Kuk imaš pa s tem, kaj je težav, ne vem, kdaj rostaš, kako firmo, pa potkom, sorry, to nam ured natr, ker pač so naši sponzori. Kje je, prigodljeri? Jo. Skoraj nikoli, mislim, noben firm ne rostamo nikoli. Samo en parkrat je bila neka omejitev, a njega rajši ne, ker neki zna biti tečen, ampak to pa to. Firm nismo nikoli. So taka pravila, kot ne uporabljati, ne vem, logo, to ne moreš nekaj prav reči, tako novi Passat ali nekaj takega. To so pač omejitve legalne čisto, ampak ni hudega. Če govoriš, ta firma je delala nekaj narobe, to načeloma se da. A, cool. To recimo, pač poročiš, ne, komentiraš novice, tako da nič takega. Nek, ta Kemis recimo, ne vem, jaz ga je tudi analiziral, tuk tam, ko so bile večje zgodbe v zadnjem sajti. Kdo kaj? Kak Kemise ali pa Termite ali pa ne vem, to, ko so bile pač te okoljevarstvene zgodbe recimo, pa so firme zad, ne? Nisem ful spremljal, ne? Ne, nisi, ne. E, a ti to, ko ima že Uvičers, pa daj malo reklame nared, pa ene čokolade smo se enkrat vozili. A, ti Uvičer? Ne, čokolade so bile Fridike. Od teta Frida, Uvičer je ta stol, ki ga uporabljam. Kupite na uvičer.si, skodo Marko Z. Zakaj delam reklamo na tvojem kanalu, stari? Gram biti realni, sorry, sej, ful ste v redu, vsi, ki gledate, ampak par stoki vas je. Ja, to je to, stari, to je to. Pač se, to je to? To ni panika. Gremo na to, ko ste mu reče, nišno, nišni marketing. A ti ratelj že prodati kak stol, stari? Precej stolo mi ratelj prodati. A jo? Ja, seveda, zakaj mi že ponavljam reklamo, ki ne deluje, kdo bi to delal. A se spodeš Joe Rogana, ki je bil na začetki, ki je une masturbacijske, ko so že flashlighte pravi. A, flashlighte, ja. Ja, glej, so ga našli pravega. Hej, on zgleda, kot da ga poslušajo ful samskih tipov. Tega ti tvoja otroka glih ne boš prodajati, ne?
Ako probaš, nekje morajo začeti, ampak... Wow, človek zdaj zdravim rock up, kaj, naj se malo ono. Vse ni, ne vem, ni neka, da boš neki ti z njih počel, sami sabo se zabavijo, kaj ne? Naj odkrivajo svoje telo. Ja, sploh v teh časih se buh nadej druž, ne? Ja, dejansko, to lahko reši komu življenje, stari flashlight, tako da gledaj, jaz zelo podpiram flashlight, pa Pornhub, pa vse, kar pride zraven, to je, rešuje življenje, dokazano. Čaki, Pornhub je zdaj Italijanom odkljeno premium naročnino, ali neki tazga. Ja, je bila scena, da če si z Italije dobiš Pornhub za stojni premium. Svašta je. Dobro to. Tam pri vas je čutiti kaj to panike, kak ste bliži meje? Ma neki, predvsem malo dejansko primeru pri nas. Aha. Napravo Ljubljani imamo ful manj. Ja, to je itak Ljubljana. Mislim, stadi, pogledaš ta zemljevid Slovenije, se prav vidi, kjer je modnar, da je šel tujino, veš. Ja. Dejansko ful zdravnikov je zbolevalo, zato ker so imeli cash za iti smučati. Ja, ne. V Italijo. In potem se prišli nazaj in potem zdravnik zboli, vsi pacijenti zbolijo, zboli dom za ostarele, vsi medicinske sestre, vse. To je največja kriza, ki bi lahko naredili dejansko. Ja, v mojem rojstnem Zasavi 3. Ja? Jep. Že tako primankuje zdravnikov in potem še dobijo korono. Ne, mislim, 3 so okuženi v celem Zasavi. A v celem Zasavi? Ja. A, smiš zdravniki, okej, okay, ja, okej. Okay. Ne. In tudi... To je bilo malo hard, ja, to smijo, te so pa res... Zanj sem govoril z enim frendom v Afriki, imajo nek rudnik, mislim, so imeli firmo, ki je imela rudnik, neki so se preprodali, se ne vem čistočno, ampak je bil dol. Še kolege, ki imajo rudnik v Afriki, to je ok. Ja, stari se ne služenstvo. Zakaj nismo začeli s tem, zakaj smo čakali? Eda, tip je zdaj priljato nazaj, kak dober teden nazaj, in ima froca mehenga stari in ima svojo sobo, ki sploh ne more jeti ven, svoj skrijet, futer mu dostavljajo do vrat, ni stika z nič, stari. Čez okem se pogovarja s frocem, tako ni gut, no. Štekam. Kaj ti zdaj počneš, da se te nameša? Ne, se je mi, ampak videe. Cool. Ful sem se vrgul v produkcijo videov, sem rekel, da bi jih rad naredil čim več v tem času, ko sem pač doma. Malo me je še bilo strah, da bo pač Godler mogoče odpadil v tem času, dokaj ne moramo snemati, ampak zaenkrat ni problemov. Tako da vide, ful video. Bi ful raje še hodil ven malo več v resnici, kje v naravo ali kje takega. Ja. Tukaj imam en hrib, zraven ta slavnik, kjer rad pohajkujem malo, zdaj so ga zaprli, ker kao se preveč ljudi izbira gor. Čeprav po mojem med tednom ni nobene problema, ni nobene gužve. Stari, kako zapreš hrib? No. Pač rečeš, prosim, ne iti gor, se ne ja, vsakega, okay. Ampak tako... nočem iti jaz na pizda, ki pol gre, veš. Ja. Če ni nobenega, pol... Če grem tukaj na sprehod, tukaj po Semedeljski, vidim več ljudi kot na slavniku, dosti več ljudi, ja. Tako da ne vem. A si kaj tuhto, da bi tako naredil renta pes varianto? Kaj? Ja, zdaj se stari folk sam še s pesem sprehaja okrog, kajš. Tako, rentaš Aha. psa, ne, pa ga voziš na sprehode. Ok. Pa greš lahko na slavnik s psom. Meni je cool, grem lahko sam s podcastom, zakaj mi rabi pes, ne razumem, dobro. Kaj je dodana vrednost psa? Ne, to mi je moja punca, me ful prepuščuje za psa. Razloži mi, kaj je dodana vrednost, prosim. Kaj točno lahko počneš psom, ker brez njega ne bi mogel boljše. Ne, zdaj se lahko šetaš, ker pes rab šetno, človek pa ni žival, ali ko, ne vem. Okay. Ja, se vem. Tvoj bit v tem, kako punca hoče psa, pa kako sem ga najdel, super bit, ne, ne rabiš ga zdaj delati. Tlo, ne, nisem mislil bit, ne, niti približno. Ampak, pač, ful hoče psa, dejansko, to ni da ubita. Ja. In res ne vidim, kaj je dodatna vrednost psa. Res, kaj bo ti lepše v življenju s psom? Ja, neko obveznost imaš, kaj sem, za komu. Ja, delo imaš, delo, zakaj? Zakaj bi to rinil prostovoljno, mislim, ne razumem. Prišla debata na Fracev, što to prebil, ne? Ja, mislim, se ni daleč poanta v resnici, ne? Ja. Tako, v nogo sem se ustrelil, zelo, ful več dela, ful mi zasede čas. Ja. Ampak je ful dobro, če se nogo ustreliš, ker si jih je že 100 pred tamo. Ja. Ja. Kaj ti delaš? Stari, izoliral sem se čist, nahodim ven, ker pač folk mi gre ful s tem maskam na živce, veš, ko jih imajo tle gor, kao jim pomislijo, da to je pa zdaj čisto vse v redu, ne. Ne, veš, tako da bi šel fukat v pizda štomfam. Ja, lepo primerjava. Ni to za viro se glih, ne? Tudi občutek je. a baš izkušen, ali ko? Ne, sem tišel sem praviti. O, žiz.
Ne, sam to, veš, folk ne šteka, da ti, veš, ti sam, to je kapličen, ne, tudi prenos in sam ne špukat po drugih preveč, ne, in ko govoriš, gre itak to luft, pa raznese okrog, ne. Ja, te zelene maske, vse, kar pomaga, je, da malo usmerijo dol pa stran od ljudi pred tabo. En, to je pa to, to, to. Si dosti ne pomaga, ne. A veš, kirurška maska je zato narejena, da kirurku te ima odprt, ga pač svoje... Ne pljuva ja, po tebi, ja. To je nekak poanta teh mask. Folk pa misli, da so zaščiten stari, kakor da bili v hezmet v blekah. Ne, ne. Te FFP3 ali kaj so, FPP, se ne vem, pa so zginile čisto. A ja, une gradbinske ali kva so že tje? Une tam ja, ja, une, ki zaščitijo... Stari, to je pa še bolj pizda. Folk, kakor fucking ne ve, da se mrš pobrit pol, ne, da sploh dihta ta stvar. A res? Ja, valjda. Zato morajo vojaki imeti pač urejeno brado, ne? Aha, ja, ja, valjda. Vse smiselno. E, pa ful lepo tle v Ljubljano, en čas, kaj je bil, zjutraj se sliši čivkanje ptičev, avtu ni. Opa. Vsak je tukaj cajta, kak rešilc mi prepizdi, ki sem tle bili skriničnega, pa to je to stalo. A, ja. Jo. Je dejansko kar lepo za zunaj, tudi te dnevi so bili ful lepi in ful topli do včeraj ali do danes. Ja, ja. In je kar malo me bolelo srce biti doma na take lepe dneve. Sem res ful rad od zunaj in res trpim malo, no, no znotri, moram priznati. Sploh zdaj to obdobje, zgodnje pomlad mi je ful všeč. Ful mi všeč hojiti ven, se malo pomaga, ki roštiljam vsake toliko, ki je na terasi. Ampak ni pa čisto isto, kot če bi šel ven, ne, na sprehod, po naravi in po gozdu. Staršu se kaj izogibaš pa stare mame? Ja, napolno, stare mame, itak je v Beli krajini, tako da. Ja, cool, cool. Itak hodim dol, tudi v Ljubljano sploh nisem šel, na obali sem, odkar se je to začelo. Starši, me več čas neki vabijo, ko so, jaz ne razumem, vi boste umrli. Vi ste oni, ki bo to jih pobralo, ne jaz, to za vas, oh, ko se bojiš, jaz, no, a. In, res mi gre na živce, res mi gre na živce. Dobar, pa zdaj korona, kaj češ, ti greš še bolj, ne? Ja. Drugač pa ja, stari, tole je dobro. Zdaj folk bo pošilno, da ne rab tako na šiht hoditi, ne? Ker očitno se da vse od doma delati, stari, nismo še crkli, ali smetari edino odvažajo smeti in to je to. Ja, mislim, da se delati od doma to, kar delam jaz. Kaj delaš ti si fotograf? Jaz sem fotograf, stari, mi smo v pizdi. Kako što delal od doma, to mi razloži? Načeloma so tudi to nek umetniki težki delali, ampak pač to, kar jaz delam, yeah, pa nagre, ne, to rab špil. E, ti slikaš dogodke, ne? Jep, in zdela za par mesto. To je malo težko slik. To je malo težko delo od doma, pa tudi, če bi lahko šel ven, jih ni, tako da to bi nasplošno malo težko, ne, upravljal. Pa ne vem, tudi vsi, ki delajo v proizvodni in to je revoz, koliko vem, je zaprt trenutno. A ja, so zaprli? Pa je, da ja, tako so mi razlagali pri Godlerju, fantje. Tako da, pač... Ne moreš delati v resnici, ne. Eni lahko, jaz, ko sem bil še programer, bi lahko delal od doma, lih tako kot sem prej. To, kar delam zdaj, lahko delam od doma. Cel je malo težje, ampak se znajdemo. Ampak, ne vem, recimo nastopi so šli, ne. Folk, ki se preživajo z nastopi, primarno zdaj na nuli. Zdaj lahko zaprejo SP za ta čas. Prav nimajo niti enega prihodka. No, razno, kar na črn privatit, kaj delajo, pa še tega nikdi. Ne, to ne verjam, da kdo tako nume, da bi to itak se neorganiziral na šov. Ja. Ampak... Sam ne, stari, ne. Se, a veš, večino slovenskega gospodarstva je narejen na storitveh, ne? Mislim, večina, dost velik delaš, ne? Je, ampak... In turizmu, in to bo šlo v kurac. In storitve, ja. Stari, šele Hrvati so ga najebali, on so pa odvisni od turizma še bolj kot mi. Uf, če se to zavleče v poletje, Hrvati so propadli kot narod. Mislim, sej dejansko ta recesija, ki prihaja zdaj zaradi te korone, to bo tak udarec kot že dolgo, ne? 2008, 2009 je bila ful mači kašelj proti temu, kar prihaja zdaj, po mojem. To bo res ne bo lepo zavideti. Čeprav se folk mora trošiti, ne? Ja, ampak še vedno, ko toliko upade BDP, ko je toliko manj prihodkov in še vedno moraš izplačati neke stvari, pa še neke dodatne stroške si delajo, ne? Mm. Pusti neke ideje, ko bomo izplačevali, ne vem, neke dodatke ljudem, pa ne, itak ful bo šlo ljudi na zavod, ful ljudi bo zaprlo SP-je, ful ljudi je zdaj brez službe in jih država ima na bolniški, ne vem točno, kaj se dogaja. To bo ogromen strošek, ki že tako ali tako komaj shaja zadeva, ne. Ampak zdaj bo še ogromen strošek prišel na to in ne vem, po moje bo kaj, bo ECB začela tiskati denar, se bo reševalo zadevo z nekim helikopterskim denarjem ali nekaj takega, bo prišla inflacija, ljudje se bojo zatekali zlato in podobnim stvarem in bo kar grdo, ne. Si že kaj bral o tem, da folk predlaga UTD spet? Ja, sej. Zadaj bo to zdaj predlog od Trumpa, ne? 1000 evrov vsakemu američanu.
kar zanimivo, ne, od republikanca, da to slišiš, da končno priznajo neolip sceno, stari, UTD-ja, ne. Mislim, nič čudnega mi ni v resnici. Ne vem, koliko gledaš kaj to, ampak vse je samo ena stranka v Ameriki. Vse posod so vsi isti, vse tudi pri nas janšeni, vsi zdaj so ful neki mogli narediti, pa reševati ljudi, pa ne vem kaj. Vse, politika je politika, vsi so isti. Iščejo stvari, ki bojo ljudem všeč in to je to, ni neke ful ideologije tle odzade. Sam oportunizem. To se lepo zožo, ne, sam oportunizem. Ali ne obstajajo trije ljudi v politiku, kar mislijo res nekaj dorga narediti za lokalno skupnost? Sorry, kaj nisem te razumel, zdaj može? Ne obstajajo trije ljudi, ki mislijo nekaj dobrega narediti za lokalno skupnost. V politiki? Ja. Ma se tudi, če obstajajo, ni nujno, da vejo, kaj delajo, veš. Se, to je ono tudi, ker če nekdo misli dobro, še ne pomeni, da bo dosegel dobro. Fuljenih stvari je bilo narejenih za dobro, pa so se končali obupno, tako da. Konc koncu tudi Hitler je mislil, da bo ful rešil Nemčijo s holokaustom. Dobro, lepa, lepa. Mislim, malo tako, zdaj to, kaj Gutenbergov pravilo, ali kaj je že? Kako se kliče? Sem pozabil, ono da greš na naciste, tako je primerjava kot prva stvar. Ja, da, da. Čega upravilo že to? Da vem, stari, ampak ja. Gutenberg je bil, ki je Biblijo, mislim, ki je tiskat začel, veš, ti jaz tiskam. A, točno, stroj. Točno, ja, sem zelo, da nekaj narove govorim. Kaj je pa to pravilo? Je, ko pa jaz sebe. Okay, okay. Stari, jaz nisem tukaj brihten, kako se gleda, veš. Ne, se ne zgledaš, samo. Prašam, če mogoče veš eno stvar. A ti ljudje govorijo, da zgledaš brihten, ali kaj? Nope. Okay, okay. Sam doma, sam doma. Ne, še ti jo sem nehal. Sej si v redu, sej si v redu. Še ti jo sem nehal po drugim razredu. Zdaj, matra, kaj je ono pravilo, ampak dobro. Ne, zdaj, matra, kaj je ono pravilo, ma ne bom se ga spomnil. Ja, da vem, stari, pač. Kot družba se bomo mogli odločiti, kaj točno hočemo, ne? Veš, ful sem mi zanimil folku, ker je tako, ne vojska, ne vojska, zdaj tako pizdarja, o vojska, vojska, pridite sem, ne? Ko asshole pizda. Pa zdaj so dejansko videli, stari, kako te vzgojiteljce zaslužijo ta svoj denar, ne? Zakaj, ker? Ja, zdaj imajo fraca, vsi doma, stari, ja. Veš, ja. I daš v šolo, imaš mir, stari, pol dneva, i daš v vrtec, se veže, kakve frende, ki imajo fraca, so, ko mi čakajo, da dajo fraca v vrtce. Ne, za v bistvu se bo ugotovilo, kako so vsi te vzgojitelji v resnici samo varuške. To ti je mobitelj, kjer drug, kjer je bilo tako, v bistvu vse šiht je nekaj istega. Ja, samo v službi nekaj delaš na koncu, kar očitno nekomu koristi, ker če ne bi plačali, ne? Ja, ja. Vsej, no, po nekaterih službah, ne rečem, obstajajo tudi take, ki so sami sebi namen. Ja, ampak, ja. Ne vem, šola pa večina šole, vključno s fakultetami, večino je samo tam bodi, dokler se ne spomniš, kaj bi rad delo. Ja. To je samo podaljševanje otroštva in adolescence. Jep, in pridemo do doktorskega študija. Ja, ja. In potem, ko imaš tretjih doktoratov, zdaj pa mogoče je čas za kakšno službo. Jep, jep. In pa se lahko pametni korona, veste, to je stvar, ki se... Ne. For fuck's sake. Mi je pa ful všeč, ko niso antivakserjo dali zraven na televizijo, veš. Tako, ja, tako dohtari so zdaj končno, veš, ni ono uravnoteženo novinarstvo. Dajmo zraven še enega, ki je antivakser. Nope, tih bote. Ja, je, vse je to, kar so se malo izognili. Ker še ni tega cepivo proti koroni. Ko bo cepivo, takrat čaki, takrat čaki. Ma ja, takrat bojo pogovori. Zdaj so drugače folušen te, kakor se tudi te Američani, pa Nemci, pa Italijani, pa si živo, kakor jim devajo že zdaj obstoječe protivnetne razne terapije, ne. Aha, ja, ja, to sem nekaj videl, ja. Veš, pa imunski sistem te... represira malo. Mm-hmm. Mislim, te retrovirusne zaviralice pa to jim dajo, ne, isto kot za HIV pa za gripo. Mm-hmm. Ja, to sem nekaj bral, da pomaga ljudem, ki nimajo resnih simptomov, pri ljudeh z resnimi simptomi pa je stvar dokaj malo učinkovita, tako da. Ja, ne vem. Pač, da, stari nisva bi ja ful zabavno danes, da. Ne, nismo, ne, ne. Smo preveč resni. Mislim, štiki bolj vodo to, kakšna cool stran. A? Drugače, zdaj jih gledam, v ta video zadnji, ki sem dal ven včeraj, so neko naj mi folk pošlje logo. Nov logo za moj YouTube kanal in bom izbral enega, ki bo zmagal. Zaenkrat imam neprebranih, kar en par sem že pogledal iz radovednosti, 102. Wow. 102 maila z novimi logoti. In prav veš, da niti 10% jih ne bo za kej. Ja, stari, sam se dober, 3%, če so dobri, stari, imaš 4 logote lahko.
To je res, to je res. Če par kulje že nekaj, ampak bom videli, kar sem zaenkrat gledal, je bolj... Paš pa itak to svizijsko varianto naredil, da už zbral enega plač obilkovalca 100 evrov in rekel, da nekaj tazga le bi da. Ne, nisem tak. Natečaj, za nekoga bom pač nagradil, ampak... ja, bom videli. Ful dobra fora drgat za bildanje community, a ne? Ful dobra fora. No, ja, skazam. Ja, ne, veš, de, sodelujte z mano, bomo imeli nekaj skupnega. Ma, ja, vse malo sem tudi gledal v te smeri, ampak primarno sem samo hotel resno logo. Malo bo že dolg še stari logo, pa bi rad kaj novega za našalce, pa za namajce in tako dalje. Ker tudi, tako ne vem, to sem jaz naredil v par urcah. Nisem imel neki full idej, ni nič, samo se neko gremo neki narediti, neki že bo. In je bilo takrat hecno, jaz sem to naredil, ampak zdaj sem, ne vem, mislim, da je malo za časom, da je treba kaj novega narediti. Kaj lepšega, da bo folk mogoče kupil kakšno majčko več. Ne vem, če nisem prodal več stolok v majic. Super, stari. Čak, se ta tvoj logo, taj še iz unih cajetok si bil tiše na žogi, ali neki tazga, na kaučik sada? Ja, ja. Mhm. Ki sem kot en lord na fotelju, ne kot en kralj. Sem pol jaz spremenil, sedel na fotelju in ljudem utrujal. Ja, dokler folk gleda pa posluša, nekaj delaš prav očitno. Ko sem mislil, pa si, vse sem gledal ta tvoj video, nič ni znal kaj usmeriti, tako ker dete mi logo, stari, nič čaješ. Kaj nisem znal smernic? Ja. Ja, ja, pa pol sem malo razmišljal, mogoče bi mogel dati kakšno velikost zraven. Pol sem dodal velikost, naj bo idealno 800x800, se mi zdi. Ja. To je pa to. Naredi mi logo, hočem videti, kaj bo prišlo ven. To je dobro. Hočem čisto prepustiti njim proste roke in da vidimo. Če bo ful čudno, sem pač samo smijali zraven. Sem naredil video verjetno iz tega, ko jih bom gledal. Ampak, če bo pa kaj carske, pa sem zakon, mislim. Hočem biti presenečen. Ja, le, lahko da boš dubil kaj tazga, kakor bo cel kvadrat pasel, da boš lahko uporabljal za vse sošle. Nje. Če naredijo, da je ena proti ena, pol bo cool. Ja, ja. Pol bo povsod pasalo. Če ne bo šel na YouTube, ne bo šel nikamor, tako da. Da vidimo. Se že prej dejansko to mi tudi dalo idejo, ker en na Instagramu mi je tagal, ko je naredil za mojo stran nek banner, pa neke stvari še dodatne. In tam sem mi ukrval, to sploh ne gleda tako slabo, ne? Uh-huh. In lih s tem, na tečaj sem tudi razmišljal, mogoče se kdo tak prijavi. V bistvu, ne vem, bi bilo kar cool, da mu plačam, pa lahko uporabljam tisto zadevo. Če priješ kaj še boljšega, še boljše. Da bom se branil. Stari, to je drugače ful dobra fora, ne? Ali zato, ker folk itak, zdaj se vidi, kdo je tist, kakor neki bi red delal, ne? In ti mu daš platformo, da dejansko ta svoj potencial, kakor je nerbež generiral, ne, 10-20 logotu, da dejansko se pokaže sveti in je celo plačan za to, ne? Ja, seveda, seveda. Mislim, reklama je cool, neke male nagrade je, sicer ful malo zaslužim iz YouTube-a, tako da več kot 100 evrov se neko ne bom dajal, ampak ok, to ne bo. In tak win-win sem je zdel. Mm. Pa gremo. A Patreon si že zalaufal? Koga? Patreon. Ja, ja, Patreon imam že nekaj časa. Pa imaš kaj subscriberja, nisem te nečel čekirati. Ma, imam nekaj, samo je bolj švoh. A ja, dobro, le, za začetek je. Ja. Ah, ja, boljše kot nič, sigurno. A imaš... Moram je tako, kar ne... Ja, povej, sorry. Ne, ker jih je pač ful malo, ne? Uh-huh. In bi rad nekaj delal za njih specifično, dodatnega, samo ne vem kaj, ne vem kako, potem eno skupino imam za te ljudi, ki mi kaj prispevajo, pa vsak toliko kaj objavim, sem ful pozabim na to, kar je, ne vem... Tu v bistvu si kuklošar, ne? Ne, vse sem, dosti kaj rečem, da fehtam za cash. Ja, ja. Kol ljudem rečem, da nekaj donirajo, vse je fehtanje. V bistvu nis klošar, si ulični glasbenik, kakor slabo igra kitaro tam na ulic pa to. Pač to je klošar plus plus. To je malenkost nadgradnja klošar, niti ne dosti v resnici. Ampak zdaj, ko je bila ta Inja, ali kaj je ta punca? Ne vem, ko je to. Kdo je to? A nisi bil tega? Ne. Ena punca je neka Instagramerka, drugače, je bila, mislim, še vedno zdaj v Los Angelesu in je ostala brez keša. Uh-huh. In je objavljen nek video, da če lahko folk kaj donira. Pa mislim, da je dobila že kar neke donacije. Pff, svašta. In, ne vem, en par folka se zafrkava iz tega, ampak meni se di, nisem nekaj položaj, kot lahko naredim, se tudi jaz fehtam folk za cash, ne? Ja. Tako da, ne vem, tudi ne vem, kaj je odzade, kaj se res dogaja, mogoče je fake, ne vem, čisto par ljudi je bilo, dej, komentiraj kaj, ampak ne vem, če to zame. Kuk cajta ti vzame Q&A, kukor si ga zanič naredil, recimo, kukor si ga deril ful dozga, ne? Kuk ti vzame, ne vem, pet vprašanj Q&A?
Kaj da? Kukcajta ti vzame Q&A, ne? Recimo, ja, da imaš sam pet vprašanj. Zadnji stavek? Samo pet? Ja. Ne vem, nikoli nisem delal. Mislim, kako samo pet vprašanj? Da jih zberem pet, ali da imam pet že naprej in na njih odgovorim. A veš, kam pa stati so moli? Fora o tem, da to narediš na Patreoni, ne? Unik se te podpirajo, imajo, ne vem, pravico enkrat na ten mesec let krkol, dati neko vprašanje in sam za njih narediš video za Patreon, ne? A, razumem. A veš, to bi bistu... šlo, ja, to ni slaba ideja. Ja. Pa če ti vzame pač par ur dela, ne, se vemo, da je tako 15 minut videa, ti vzame 2 tedna, ne? Zdaj ful tako sarkastično gledam v kamero na ter. Mislim, ne, fora tem, da dejansko vzame cajt, ampak to za Patreonovce, če ti že donirajo, pa imajo ekstra kontent, ne? Se folk te podpira zato, ker ime cool, kar počneš, ne? I guess, ja. Isto kot tvoji starši pač. Ja, to bo to. Imaš plane, kak studio razviti iz tega, da bi imamo prav dedicated plec, kjer snimaš sam video za sebe, pa to, ali? Kaj, zem, ne, se tako mi je cool, ko sem doma zdaj. Nič zares mi ne manjka, imam luč, imam kamerco zdaj novo, imam od zadaj to peno, ki, ne vem, če kaj naredi, razen to, da je od zadaj vsake toliko odlepi od stene. Ne vem, če kaj dosti drugega rabim kot to. Ti upravljaš ta mikrofon na štenderi, ne? Ja. A imaš pred sabo mizo slučajno? Ja. No, če imaš še kaj ti zvočne izolacije, fukneš sam na mizo en kos. Fora tem, da se ti zvok ful odbija od mize pa od stene pa nazaj. In če želiš, da mizo daš, ful zadušiš zvok, če hočeš imeti bolj ta studijsk feeling. Ja, porabil sem vse, kar sem imel za zalepi ten sem gor, tako da. Ja, vidiš. To je to. Mas dobro si zrihto, stari. Boljš pa tisti un plakat si jemu nazadne, ali kožek si youtuber je črto tisti. Samo en list, ja. Ja. Ki folk niš teko, kaj delam dejansko, je velikor smešno. Stari, še jaz sem se zančujel, ker tudi sva se ta prvič za stand-up intervju, kukar bajdo je petek gledat stand-up intervju, je, ne? Tudi sem se zajbal, pa sem mislil nekaj ven spelat, sam sem se tukaj zaplezil, da je bilo raje, ok, spad, butast, pa je mir, pa grmim, ne? Malo sem slabo razumel zdaj, zadnji čas te malo slabo čujem. Ja, fuck, veš pa lahko, da sem si prekril mic. To bo to, ja. Ok. O, se drugo, se drugo. Ej, kaj sem mislil, a se tebi dogaja, da YouTube, kukor uporabljaš za sproščanje, ne? Kuk dejansk gledaš neke svoje pač mačke, ali karkoli že rad gledaš, da ti predlaga tvoje videe. Ja. To je kar groza, ne? No, to je kar malo neumno, mislim. Sem jih že videl, sem jih parkrat pogledal, pre sem jih dal ven, je v redu YouTube, ne rabiš, tle, še dodaje zraven. Pa še bolj smešno mi je, ko gledam svoj video, vsake toliko za kaj pogledat njemu in mi meče reklame. Moj video je! A lahko na mojem videu ne mečeš reklam ven, ne vem, to mi je čisto bizarno. Dobro, no ljudem povejali, da obstaja en plugin, ko skine reklame, ne? Ne obstaja. Ja, tega ne obstaja. Ne, glih prej sem gledal, škar lep je dal ven svoj stand-up tole, ki so delali pet element in stari vada prva stvar, kakor jo predlaga moj intervju z njim, ne. Hoda. A ja. Ja, in valjda se spet vrneva nazaj, ne, kako težko je sam ga sebe gledati, ta katastrofa. Ma ja, mislim, po prvici povedano, po nekaj časa ti postane ok, tako. Navadiš se, da ok, očitno zgledam tako slabo v živo. Nekaj dosti za popraviti ali spremeniti in to je to. Še kubali zadnjič, kakor ste ga imela Papič pa Bergant, stari je rekel, da se ni mogel gledati tudi, ki so popr delali. Ne. Pa kubali. Vse normalno, mislim. Gledati samega sebe je nekaj najbolj cringe na svetu. To je čisto normalno in vse, samo ne vem, mislim, da z dovolj repeticije se navadiš in postane ok. Sam še kar boli, stari. A tebe že nehal bolet, ali ko? Dokaj, ja. Razen, če sem naredil nekaj res cringe. Ja. Ko gledam lastne videe, tam, ki imam nadzor nad njimi, mi ni panike, recimo, ne. Ja. Zdaj, ko gledam, ne vem, Sebre milionarju, tam je že malo težje. Ker samo čakam, da mu res kaj čudnega naredil. Milionar, to... Kje pa je bilo to predvajanj sploh? Tudi se spomnim, da se enkrat z make-upom v leto, ki ste bili glih komiki na milionarju. Na Planetu. Ah, do. Sej, neki mali klipi so tudi nokoli na internetu, samo ne vem, celega nisem nikjer našel, žal. A so te planetoci končno pošinili, zdaj ta splet, ne, in YouTube ful boljš za reklamo, kukor pa karkoli drugega? Kaj jaz vem, če? Vem, da Godler daje svoje klipe gor že dolgo časa. Ja. Drugo pa nijem pojma, koliko ga res koristijo, ne vem, ne vem. Zanimivo. Dobro, mi je čvekala zdaj že ful dolg, dač, dej,
ne vem, pogledamo, kako bo to ratel, ne, če bo dobro, ponovimo, pa se celo kaj pripravimo drugič, ali kako bi se rekli. Ja, ja. To mislim, da je bolj tvoje delo, veš, to gre na tvoj kanal, ti si on, ki ima tle za delat zraven. Ma ja. Jaz le doniram moj čas, ok? Ja, v redu, ja, dej, dej, dej. A jih pozdravlja še? Ne. Ne. Jebe, kaj? Ne, jaz mi rekel. So kaj plačali, ali kaj, gremo? Ok, pa pa Marko vas noče pozdravljati. Se hecam, lahko rečemo čau. Lepo se imejte, se ajde, vidimo. Ajde, folk. Čau, čau. Se vidimo. Čau, čau.